Vse, kar rabite za naredi dobro panoramo, je objektiv, fotoaparat, stativ in ta video. Hej, pozdravljeni, Rok z vami in danes bomo govorili o tem, kako se pravilno posname panoramo ter kako se jo nato v Lightroomu obdela, da dobimo tako čudovito fotografijo. Ravno kar sem prišel domov z čudovitega potovanja po Italiji. Prvič sem se odpravil z mojim novim kamperjem, sicer ni prav nov, ne, je starejši kot jaz, ampak na novo sem si predelal kombi v kamper in sedaj lahko potujem. Kudor. Več o tej predelavi lahko vidite tisti, ki mi sledite na Instagramu, ker tam redno objavljam poste, kako sem ta kombi predelal. Tako da, Instagram! Pojdimo na temo današnjega videa. Prišel sem v Firenze na Da Vinčijev trg in tisti, ki ste bliže tam, veste, da je tam najlepši razgled čez celo mesto. In zaradi situacije, ki je bilo tam ful malo ljudi, zato sem imel možnost postaviti stativ točno na špico samega trga in pred sabo nisem imel nobenega, ki bi me oviral, da bi naredil lepo panoramo Firenze. Kako se sploh naredi panoramo? Za panoramo potrebujete super lokacijo, fotoaparat, stativ in objektiv z gorišno razdaljo vsaj 50 mm na polnem formatu oziroma 35 mm na crop senzorju. Še bolje pa je, če uporabljate daljšo gorišno razdaljo. V mojem primeru sem uporabljal 70 mm na tem telefoto objektivu. Nastavitve fotoaparata so takšne, kot da bi fotografirali navadno pokrajinsko fotografijo. Uporabljamo zaslonko F8, zato da bo globinska ostrina na fotografiji čim večja. ISO 100, zato da bo fotografija čim bolj čista, ter čas nastavljamo manualno primerno dani svetlobi v tistem trenutku. V mojem primeru sem v svetlobi zahajajočega sonca oziroma v golden hour uporabljal 1/250. Tudi nastavitev beline oziroma white balance nastavimo dani svetlobi primerno. V mojem primeru sem nastavil na 4000 Kelvinov. Postopek fotografiranja. Za fotografiranje panoramskega posnetka potrebujete stativ, ki ga postavite tako, da je glava vodoravna z horizontom, kar pomeni, da bo ob vrtenju glave horizont vedno vodoraven. In sedaj trik. Posamezne panoramske fotografije ne fotografiramo v vodoravnem položaju, zato je pomembno, da fotoaparat na stativ montiramo v portretnem položaju. Vedno, ko fotografiramo na stativu, izklopimo stabilizacijo slike na objektivih oziroma v naših fotoaparatih. Če med porabo stativa uporabljamo stabilizacijo, bo fotoaparat poskušal že stabilizirano sliko stabilizirati in zaradi tega bo prišlo do dodatnih tresljajev, kar se bo poznalo kot neostra fotografija. Sedaj, ko imamo fotoaparat v portretnem načinu na stativu, izklopljeno stabilizacijo, nastavljene nastavitve za fotografiranje primerne dani svetlobi, lahko nastavimo še fokus na naši fotografiji in to nastavimo na prvem kadru naše panorame. Fokusiramo na spodnjo tretjino prvega kadra, tako bomo imeli globinsko ostrino čez večino naše fotografije. Če imate vklopljeno avtomatsko fokusiranje, ko postavite fokus na prvem kadru, izklopite avtomatsko fokusiranje ter vklopite manualno. Tako boste imeli enak fokus čez vse fotografije naše panorame. Preden začnemo s fotografiranjem, nastavimo še časovni zamik zaklopa, zato da kar se da izničimo tresljaje, ki bi vplivali na kvaliteto fotografije. Če uporabljate zrcalno-refleksni fotoaparat, lahko vklopite funkcijo Mirror Lock Up, ki še dodatno izniči vibracije. Kako uporabiti to funkcijo, si lahko pogledate v tem videoposnetku. Ko imamo vse to nastavljeno, lahko začnemo s fotografiranjem. Panoramske posnetke fotografiramo tako, da začnemo na levi oziroma na desni strani panorame, ter se vsako fotografijo pomikamo proti levi oziroma proti desni. Pomembno je, da ko fotografiramo posamezne kadre, v vsakem kadru zajamemo majhen delež prejšnjega kadra, tako se bo panorama kasneje v postprodukciji lažje sestavila. V mojem primeru sem se na prvem kadru baziral na sonce in kot vidite, prva fotografija ima sonce na desni strani, druga fotografija ima še vedno sonce v samem kadru, kar pomeni, da se bo ta del lažje sestavil v postprodukciji. Na to sem uporabil tale del stavbe kot osnova za naslednji kadr in kot vidite, tudi v naslednjem kadru sem uporabil ta isti del stavbe in tako naprej za vseh 6 posameznih fotografij. In sedaj fotografije uvozimo v Lightroom, ter pričnimo z obdelavo. V mojem primeru sem posnel 6 posameznih fotografij, ki zajemajo mesto od skrajnega levega dela do skrajno desnega. Panoramo iz posamezno posnetih fotografij lahko sestavimo kar direktno v Lightroomu.
To storimo tako, da izberemo vse fotografije s Command A oziroma Ctrl A na Windowsih, desni klik na eno izmed fotografij, Photo Merge in Panorama. Počakamo trenutek, Lightroom nam že ponudi najbolj primerno različico te panorame in priporočam vam, da uporabljate funkcijo Auto Crop, saj vam že avtomatsko poreže bele robove, ki nastanejo zaradi združevanja posameznih kadrov. Torej Auto Crop in Merge. Počakamo trenutek, da Lightroom sprocesira. Med tem časom, ko Lightroom obdeluje panoramo, naj povem, da moje delo lahko podpreš z nakupom spletne kave in s tem mi pomagaš, da posnamem več videov, s katerim lahko vi posnamete boljše fotografije. Lightroom naj je pripravil panoramo in sedaj lahko vidimo, da imamo panoramo posameznih fotografij združeno v eni sami fotografiji. Sedaj lahko to fotografijo obdelamo kot vsako navadno fotografijo. Stisnemo D, Develop Mode in... Tako, naša panorama je sestavljena, obdelana ter pripravljena za izvoz. Upam, da vam je video pomoč in da boste od sedaj naprej tudi sami posneli kakšno panoramo. Če jo boste posneli, mi jo pošljite na tale mail, da si jo pogledam oziroma da lahko o njej debatiramo v enem izmed naslednjih videoposnetkov. Rok sem bil z vami in če ti je bil videoposnetek všeč, ga lajke, če ti ni bil všeč, ga dislajke oziroma napiši v komentar, kaj te je zmotilo, napiši, kaj ti je bilo cool in kakšne videoposnetke si želiš videti v prihodnje. Če ne želiš zamuditi naslednjega videoposnetka, se naroči na moj kanal s klikom na subscribe in zraven pritisni zvonček, tako boš vedno obveščen o zadnjem videoposnetku. Se vidimo kmalu in ostanite zdravi. Čau! Kamu rezident?